Zavod za kulturo, turizem in šport Polzela je v soboto 28. marca pripravil drugo salamijado. Na njej je sodelovalo 15 izdelovalcev domačih salam. Komisija, ki so jo sestavljali Franc Uratnik, Janez Šumak, Simon Strojanšek in župan Jože Kužnik, je ocenjevala zunanji izgled salam, von, preres in okus. Merila pa so bila pravila Zveze društev salamarjev Slovenije. Na razglasitvi rezultatov druge salamijade je zbrane pozdravil polzelski župan Jože Kužnik, ki je izrazil zadovoljstvo, da se je salamijada prijela in bo, kot kaže, postala tradicionalna. Z rezultati komisije pa je zbrane seznanil predsednik Franci Uratnik. Povedal je, da so bili ocenjevalci s kakovostjo salam, ki jih je na ocenitev prineslo 15 izdelovalcev iz domačega okolja, zadovoljni. Z najboljšo oceno je komisija ocenila salamo Igorja Pungartnika z Polzele, z drugim mestom salamo Ignaca Kužnika iz Andraža nad Polzelo, tretje mesto pa je pripadlo salami Marjane Meklov iz Dobriča. Zmagovalec je prejel tudi prehodni pokal. Salame so po podelitvi priznano obiskovalci lahko tudi poskusili. Za veselo vzdušje je z igranjem na frajtonarico poskrbel Andrej Strgar.